Gospod nadškof, dobrodošli v Vatikanu, v vatikanskih muzejih. Hvala lepa za pozdrav. Dobar dan. Smo zelo veseli, da ste prišli na odprtje razstave Plečnikovih predmetov. Ali lahko za Radio Vatikan in za Vatikan News predstavite, kaj odprtje takšne razstave in razstava pomeni za Slovenijo? Plečnik preko te razstave ponovno vstopa v svet ali še z novim dogodkom stopa v svet, kajti Plečnik je stopil v svet najprej s svojim študijem, potem s svojim arhitekturnim ustvarjanjem in danes stopa v svet na poseben način z razstavo tukaj v vatikanskih muzejih, z delom čudovito lepega posodja, ki se uporablja pri bogoslužju za kelihi, ciboriji in monštrancami. Kar pomeni, da s Plečnikom vstopa v svet tudi Slovenija in predstavlja svoje duhovno bogatstvo, velikane svojega ustvarjanja in hkrati tudi z globino in prodornostjo svoje vere. Kajti kdo pride v Slovenijo, to vero lahko prepozna po številnih cerkvah na gričih in hribih in gorah, ko pa pogledamo Plečnikovo sakralno posodje, pa zagledamo slovensko vero, vero slovenskega človeka, z druge strani vera, ki je vedno ustvarjala lepoto in ki se je izražala preko lepote, preko žlahtne lepote, kakršno je ustvarjal Plečnik, in preko tisto preprosto žlahtne lepote, kakor so jo ustvarjali naši ljudje skozi stoletja. In ljudje, ki bodo tukaj srečali Slovenijo in njeno ustvarjanje preko Plečnika, verjamem, da si bodo zaželeli videti, kje je bil ta mož doma, katera zemlja ga je rodila, ga oblikovala in ga izzorila v mojstra vere in v mojstra lepote. Gospod nadškof, najlepša hvala. Hvala lepo za povabilo.